Franc Kangler, na kratko, kakšen je danes občutek, potem ko je tožilstvo umaknilo obtožnico zoper vas v primeru stanovanja Janževite? Niso dobri občutki, ker človek to podoživlja že vrsto let, ta krivični pregon. 7 mesecev, da te nekdo pošilja v zapor, ker se nevarim slovenski politiki, da ti delajo krivico. Da nekdo v Sloveniji zlorablja sodno vejo oblasti, policijo, tožilstvo za politično obračunavanje. To je še danes en dokaz več, da govorimo resnico, da je sodna veja oblasti zlorabljena. Konec koncev, skupil sem mandat državnega svetnika, pa je danes sodba zaključena in ugotovljeno, da sem bil po krivici obsojen. Odstopiti sem moral kot župan zaradi radarjev, pa je tožilstvo umaknilo predlog, ker je ugotovilo, da ni šlo za korupcijo in da je 18 prič potrdilo na sodišču moje navedbe. Padla je sodba oziroma tožilstvo umaknilo sodbo za mariborsko gondolo, pa sem kot župan rešil zimsko sezono. Vseh pohorcev in pohorja in zimskega smučanja in turizma. Spomnim se, ko sem bil na morju 2014, da sem svojega otroka pripravljal 14 dni, da ko prijem domov, da me čaka poziv, da nastopim prestajanje zaporne kazni. Čeprav sem vedel, da sem bil po krivici obsojen in da nisem ničesar kriv. Zgolj sem izvrševal to, kar sem moral, še enkrat podal, moral izpolnjevati župansko funkcijo, da sem po funkciji podpisal predlog za dodelitev stanovanja. Gre zdaj za, bom rekel, hudo zaušnico okrožnemu sodniku Polegeku. Ta sodnik, po nekaterih informacijah v Mariboru, je imel veliko pripomb čez mene, že preden me je začel soditi v privatnem življenju. Ta sodnik bi se moral izločiti iz postopka, ker je imel zelo osebne stike z osebo, ki je meni blizu. Ta sodnik je v sodbo zapisal, da sem se za nagrado dal izvoliti v državni svet, čeprav sem dobil dvotretjinsko večino vseh elektorjev. Ta sodnik je 7.7.2014 na predobravnavanju na roko izjavil, že da Kangler dela na kmetiji, ampak predstavlja resno nevarnost za Slovenijo v politično življenje, mora v zapor. Ta sodnik je istega dne izjavil in mi štel kot oteževalno okoliščino, da me pošilja v zapor. Šele pravnomočna obsodba ga je odvrnila od političnega življenja. Žalostno je, nihče v tej državi tega sodnika ni predlagal, ne za disciplinski ukrep, ne za kakršnikoli opomin. Ta sodnik, dr. Polegek, še danes sodi. In če je meni storil krivico in me krivično obsodil, potem je sposoben ta sodnik marsikateremu na Mariborskem okrožnem sodišču storiti krivico in še naprej po krivici soditi. Povejte mi, gospod Kangler, ta zmaga sicer vam po neki eni strani da neko notranje zadovoljstvo, po drugi strani pa verjetno že razmišljate morda o inočkodninski in kakšni drugi tožbi zoper ali sodnika Polegeka ali državo Slovenijo. Sodnika ne moreš tožiti, sodnik ne odgovarja za svoja dejanja. Ne daje mi nobenega zadovoljstva, ker sem preveč trpel. Če želim terjati kakršnokoli odškodnino, bom se spet vlačil po sodiščih naslednjih 5 ali 7 let. Če te dan zaprejo po krivici in prestaješ kazen, ti ta država ponudi odškodnino na dan 40 ali pa 50 evrov.
Jaz bi takšnega sodnika poslal v zapor in ima jaz osebno plačo 50 evrov na dan, kot je država pripravljena odšteti drugim. Boril se bom naprej za pravno državo, pravni red in da se vsem tistim, ki so bile storjene krivice, tudi krivice v večji meri popravi. Zdaj je nekako polovica vseh kazenskih zadev, ki so bile zoper vas sprožene mimo. Vse z ali umaknitvijo obtožnice ali z oprostilno sodbo. Res je. Pričakujem pa, da sem jim enkrat končno javno opravičil in imel toliko jajc v sebi. Radovan Žerjav, bivši predsednik ljudske stranke, ki me je vrgel iz stranke, zato ker sem koruptivn, ni verjel meni, ni verjel moji ekipi, verjel nekaterim medijem, ki so bili na vezi z policijo ali pa še skup drugim. Danes je že ta slika jasna in kristalno jasna in upam, da se mi bo Radovan Žerjav za izključitev iz ljudske stranke. Izključil me je sicer nedemokratično, nisem se pritožil, končno enkrat tudi opravičil. Če pa Radovan Žerjav ne, pa da vidim, koliko je demokrata in modrosti v samem predsedniku, gospodu Zidanšku. Hvala lepa, vse dobro.